delam na projektu sam se naučio neka tehnička dokumentacija, tudi tehnična sodelovanja med različnimi kadri, ko v bistvu sestavljeni določeni sklopi sistemov in tudi tehnično risanje. Jaz imam v bistvu izdelujem projekt mulčarja za traktor. Do sedaj na praksi smo izvedli tehnično dokumentacijo, določene izračune in sedaj bomo šli v realizacijo projekta.